Začenjamo novo poglavje, ki bo obravnavalo notranjo energijo in energijo snovi. Ko govorimo o agregatnem stanju, mislimo na notranje stanje snovi, ko se snov razlikuje po urejenosti molekul in atomov. Molekule oziroma atomi so najmanjši gradniki snovi. Atome, na primer, ne moremo več s kemijskimi postopki razdeliti na manjše elemente. Atom je sestavljen iz jedra, ki je pozitivno nabito, in pa iz elektronske vojnice, oziroma iz elektronov, ki krožijo nekje okoli jedra. Velikost atoma je zelo majhna, 10 na minus 10 metrov, kar je v redu velikosti nanometra. Več atomov skupaj se poveže v molekulo. Oglejmo si sedaj, kako se snov razlikuje po urejenosti molekul in atomov. Ločimo tri agregatna stanja, trdno, kapljevinasto in plinasto. Kapljevinasto in plinasto skupaj se imenuje tudi tekoče agregatno stanje. Pri trdnem agregatnem stanju so molekule povezane v kristal, kar pomeni, da imajo zelo urejeno zgradbo in zelo urejena zgradba predstavlja zelo trdno zgradbo. Sosednje molekule se ne morejo zamenjati. Kapljevinasto agregatno stanje je stanje, kjer molekule niso tako trdno povezane med sabo, zato tvorijo gladino, saj se lahko sosednji molekuli zamenjata. Plinasto agregatno stanje pa je stanje, kjer se molekule prosto gibljajo po posodi. Zavzamejo celoten prostor, ki jim je na voljo, zadevajo se ob steno in ena v drugo. S tem povezujemo tudi tlak plina. Ko trdnina spremeni svoje agregatno stanje, temu pravimo taljenje in takrat nastane kapljevina. Kapljevina se v plin spremeni z fazno spremembo, ki jo imenujemo izparevanje. Obratni postopki pa so ukapljevinjenje ali kondenzacija, kadar govorimo iz prehoda plina v kapljevino, in pa strjevanje, ko se kapljevina spremeni v trdnino. Poznamo tudi sublimacijo, ki je fazna sprememba, kadar trdnina preskoči eno agregatno stanje in se neposredno spremeni v plin. Prehod iz enega v drugo agregatno stanje torej imenujemo fazna sprememba, ki se zgodi pri temperaturi tališča oziroma pri temperaturi vrelišča. Vsaka snov ima različno temperaturo vrelišča in tališča, naprimer voda pri 0 stopinj Celzija je tališče, 100 stopinj Celzija je pa vrelišče.